Proračun je premalo ambiciozno načrtovanje, bila pripomba opozicijske SDS, čeprav so ga z ostalimi svetniškimi skupinami podprli brez glasu proti. Ja, glavne kritike so, da je v tem proračunu premalo državnih in pa evropskih sredstev. Po našem mnenju razvoj vsake občine temelji na tistih virih, ki prihajajo od drugod. Tukaj pa se gradijo tudi nekateri ključni projekti oziroma investicije, ki pa so izključno na plečih občinskega proračuna. Načrtovanje je realno in s tem odgovorno, kar je praksa zadnjih let, ko zaključni računi le malenkostno odstopajo od napovedi, je odgovoril župan. V tem proračunu imamo nekaj vključenih razvojnih evropskih sredstev, pa ne tako, kot bi si želeli. Projekte iz dogovora za razvoj regij načrtujemo za leto 2020, v letošnjem letu pripravljamo projektno dokumentacijo. Občinski svet je na včerajšnji seji odprl še eno za občane pomembno poglavje, ki se nanaša na prostorsko načrtovanje oziroma spremembo namembnosti zemljišč. Pobudniki so lahko brezplačno dajali pobude na občino Sevnica. In dejansko je zelo velik pobud, ki dejansko niso smiselne in nikoli ne bo možno izvesti določene gradnje. Poplavo takih pobud bo zajezil odlok, ki je v postopku sprejemanja. In sicer tako, da pobudnik bo moral imeti zelo resni namen, če oziroma ko bo dal pobudo, zato ker bo dejansko mogel plačati določeno takso. Predlog o višini takse za lokacijsko preveritev se vrti okrog 1000 evrov in še ni dokončen. Glede na pripombe svetnikov se bo verjetno takso na seji za drugo obravnavo predloga znižalo.